Zjutraj zgodaj sem stal, stvari v rudzah zmetal in jo mahnil direktno na kum. In cementarne je šlo, megla me bode v oko, prečkam Savo, zaženem se v hrib. V prve rajde so piham, si rokave zaviham, le počasi jo vijem navzgor. Nikje mi konca teh raj, za vsako moje ovin, na koncu gozda zagledam domov. Skozi vas Prešerno grem, se naokrog ozrem, po noči nekdo je škarfo razbil. Se je preveč veselil, malo s poti zavil, sicer pa glavno ostal je živ. Ko se name omamlja in vsak pes me oblaja, jaz jo pa maham veselo naprej. Čez pot so srne skočile, se v hosti zgubile, da odložil sem drugič počil. Le mal poti je ostalo, telo je vodo oddalo, mogoče smreke štrlijo v nebo. Še zadnji pukel prehodim, kup nikdar ne pohodim, tako prispel sem končno na hlum. Takrat pogled se razvije, oster veter zavije, nad mano plese modro nebo. Sam na vrhu stojim in v dolino strmim, s trešpetrinom iščem svoj dom. Misli, kaj prinesu jutrišnji bo dan. In vsako leto, ko